Ja, še kako sem se skup začela. Oh, wow. Začela se je dve leti in pol. Nazaj, spomladi, ja, v prvem valu korone, ko sem se peljala v en vrtni center kupiti sobne rastline in sem klela, zakaj se moram voziti, zakaj po spletu ne moram naročiti. Ja, in tistem momentu, ne vem, nekako sem začutila, da je to, to tako zelo romantično, vzadnje je bil komad od Bon Jovi. To je spustimo, ko ljudje mislijo, da se izmišljujemo. Ampak je res, res je. Ja, in naenkrat je imelo res vse smisel, zaradi tega, ker imela sem čas, bilo je zelo tako zatišje, bil v resnici, naenkrat se je ta trend sobnih rastlin tudi zelo začel in tega še ni bilo v Sloveniji. Pa sem klicala Tiljan, tebe prvo, ker vem, da si moja prijateljica že dolgoletno, vem, da si ljubiteljica rastline res bila in si bila takoj za. Pa sva se rekla, ok, deva v miru to prespati. Ampak nisva v miru prespali, ker nobena od nas ni zares spala. Jaz sem takrat, v bistvu obe, verjetno sva že delali sezname, plane, časovnice. In potem si prišla k meni na kavo, kakor se spomnim, in sva šli v bistvu čez te plane, si jih delili. In kaj, čez en mesec je stala? Ena, dva meseca. Mesec pa pol, ja, dva je stala spet na strani. In pol je sem šlo naprej. V tem lani smo odprli še italijanski trg, a ne, hrvaški, letos pa italijanski trg. Zelo se nam je pa v zadnjem času v bistvu tudi povišal interes za opremljanje prostorov. Ja, tukaj smo ful veseli, da se v bistvu in zaposleni in delodajalci pač zavedajo, da res rastline ful pripomorejo k počutju. In pač, da tudi ful smo veseli vseh teh projektov, najbolj smo veseli tistih, ki so na novo prenovljeni prostori čist prazni in potem prinesemo noter ful rož. In to je res en tak ful prijeten občutek, tudi ko vidiš, kako se in prostor in ljudje v prostoru spremenijo. Mm. Tukaj je res ful pomembno, kar res poskušamo, da damo naprej informacije, pa res navodila, čim bolj enostavna navodila, pa jasna, kako skrbeti za te rastline. Že v samem začetku v bistvu zberemo rastline primerne tako na prostor, kot na svetlobo, kot tudi na zahteve bodočih vzdrževalcev. Torej, če nekdo reče, iščem rastlino, ko jo zalijem enkrat na mesec, ok, poiščemo tako rastlino. Sredno, da res damo, probamo najti tako zelo enostavne, da lahko zdržijo v pisarniških prostorih, ker ponavadi je problem sploh sutrak, pa tudi klima, ja, pa velikrat je manj svetlobe, tukaj, da se reži v osnovi prilagodimo. Potem pa tudi v bistvu, kar nam je ful fino, se dogovorimo, da še prihajamo na obiske, neke take preglede, stanje, da vidimo, če vse ok, če še treba dati kakšna navodila, karkoli spremeniti, sanirati na tak način. Drugače, ja, nudimo tudi samo sanacijo rastlin, ker se včasih zgodi, da so kakšni prostori že opremljeni, mogoče preopremljeni z rastlinami in en od sodelavcev prinese eno novo rožico, si jo da na mizo in ta rastlina je okužena in potem gre to na čisto vse rastline. In potem pridemo mi, damo gor rokavice do komolcev in se lotimo. In včasih je treba tudi večkrat priti na obisk, ker ni rešljivo v enem tretmaju. Ampak ja, ful smo veseli tudi takih popraševanj, da če, ali pa recimo, če ne vete, kako skrbeti za katero od rastlin, smo tudi na voljo. Tako da, v bistvu, vse to, kar zdaj naštevava, kar jaz recimo čutim, je to, da naučiš ljudi skrbeti za rastline, zato ker najbolj grozno mi je, ko se nekdo želi rastlina, pa pravi, da se je ne upa kupiti, ker jo bo ubil. In pač sam potolažiti ljudi, da ni, res ni tako težko, pač niso vse čist simpel, ampak če greš po navodilih, skoraj ziher preživino. Ja, v bistvu nama je to že od štarta ful pomembno, torej ne da rastlino sam
ti to prinesem, ampak dejansko, da vam preživi, oziroma da ti preživi. To sva recimo že v štartu začeli delati s tem, da sva vedno, vedno dosegljive za kakršnakoli vprašanja, ko je po nakupu rastline. Da se vedno lahko, ali se nam piše prek maila, Facebooka, Instagrama, kjerkoli, načeloma vedno pomaga, če se le da. Tudi na drugi strani mi ful pogledamo rastline, a ne, v džungli, da vsaj ene tako dvakrat, trikrat v samem procesu. Ja, v bistvu to je ena taka stvar, ko sem jo jaz recimo kot kupka, preden je džungla obstajala, sem velikrat kupila pač v večjih centrih, vrtnih centrih rastlino pač za škodljivci. In to sva se res odločili, ko je džungla nastala, da pač še zmer, ja, se nam lahko zgodi itak, pač lahko spregledamo, ampak tako je Tjaša rekla, rastline pregledamo prvič, ko pridejo, jih že na vozičkih pogledamo, preden jih sploh damo v pakirnico, potem jih pregledujemo ponavadi med zalivanjem, in pa vsako rastlino pregledamo, preden jo zapakiramo oziroma preden jo damo pri osebnem prevzemu. Tako da grejo v bistvu trikrat čez naše oči, vsi na srečo ful dobro vidimo, tako da so ful manje možnosti za okužbo. Potem v ponudbi imamo tudi gnojila pa pesticide, tako da če imate kakšne težave, lahko tudi pri nas najdete izdelke za tretiranje, damo tudi navodila. V bistvu se je v zadnjem letu se z džunglo zelo razširile tudi v ta segment dodatkov. Ne? Torej ne samo rastline, recimo okrasne lonce, tako sva začele, ampak sva v bistvu začele dodajati tudi gnojila, potem recimo mešance zemlje, ki jih sami delamo. Potem tudi perlit, tako ko so ga všlo to v nekih manjših količinah, ki se drugače drugega ne da v resnici dobiti. Mm-hmm. Pa tudi še en kup drugih takih dodatkov, te recimo traki za privezovanje so zdaj zelo popularni ali pa kokosove opore. Ja, v bistvu je tako, da vse, mislim, jaz ponavadi izhajam iz tega pri dejansko pri trenutni in bodoči ponudbi džungle, da vse, kar jaz potrebujem za oskrbo svojih rastlin, verjetno še kdo potrebuje. Ne? In potem v bistvu s Tjašo predebatirava, ker vse en dodatkov je res ogromno in ne želiva pač imeti ful samo teh stvari. In se trudiva tudi imeti selekcijo res najbolj uporabnih stvari, da je pač stvar, ko ti res prav pride, pa je res redno uporabljaš, recimo tudi pršilke, potem zalivalke, to je stvar, ko pač ja, jo potrebuješ, če pač imaš rastline doma. Ampak ja, da nimamo tega ogromno, enako recimo z gnojili, a ne, džungle, ni prostor, kjer boš izbiral med 20 različnimi gnojili, imamo mislim, da 3. Tako smo jih testirali. Ja. Vsako stvar poskušamo tako bolj selekcionirano izbrati, da se v bistvu nekako mi, da že naredimo izbor, preden ga šele, v bistvu, da ga te potem naprej ni zares potrebno. Če greš gledati ta splet, tega res ogromno. Ja, mislim, mene res čisti s prazniku pridem v kako veliko trgovino, pa pač iščem eno stvar in potem imam na voljo milijon različic te ene stvari. Ne? In je res mogoče malo lažje nakupovati, če je izbira okrnjena. Potem hodila sem še omeniti to, da pač ko se je džungla začela, pa ko sva se pogovarjali o tem, kjer rastline sploh naročiti, sva pač delno sledili trendom, delno sva sledili pač temu, kar je nama bilo všeč, delno sva že imeli tudi nekaj feedbacka, recimo od ljudi, kaj si želijo. In je v bistvu bilo ful zabavno to naročevanje rastlin zmer, ker pač botanični svet je res enormen. In pol v 2 letih sva že v bistvu imeli večino rastlin, vsaj družin vsega, dokler se niso zgodile zunanje rastline. In to se je zgodilo letos pomladi in tam se je pa še en svet odprl, tako da ja, pač. Ja, v bistvu se tudi mi dve same potem učiva, ne, z rastlinami, ki jih dobiva. To se spomnim recimo lani, kad smo imele notranje rastline, smo se učile s katerimi, kako se v resnici, kaj v resnici jim paše, kaj jim ustreza, kateri pogoji, ker za vsako moraš, vsako je malo drugače, ne? In potem tudi sva naredile že neko selekcijo, ok, te rastline
so v redu in so trpežne, ti ne, in potem ti tudi imamo, v bistvu poskušamo imeti čim večkrat na zalogi. Enako pa zdaj za zunanjimi letos, ampak to je res šlo. Od v bistvu do grumov, do zelišč, do nekih teh okrasnih zunanjih rastlin. Ptičev je, celo cvetočih. Paradižniki. Ja, ful zanimivo. Velikrat me vprašajo, če bova imela, zakaj nimava rezanega cvetja. Ne? In v bistvu, čeprav mama kdaj rade, takak dobiva šopek, ki se pogovarjava, to ni najin passion, bi se temu tako rekla. Mislim, še zmer ful je lepo, pa pač res, tako si rekla, dober feeling je dobiti šopek. Jaz sicer puščam mogoče odprto opcijo za kako sodelovanje s kom, ko pač ima šopke, ampak da bi se džungla primarno ukvarjala oziroma imela v redni ponudbi rezano cvetje, pa po mojem, da ne. Ja, je to, nekako pa vse poskušala, ki se razmišlja v akcije širiti, vedno ostati v tem segmentu, torej nekih mestnih ljudi, urbanega življenja, balkonov, tako da naslednjo leto se sigurno veseliva balkonskega časa. Ja, pa zadnji smo imeli debato o tem, recimo, do zdaj smo imeli eno ali dve naročili tudi zunanje zasaditev, torej zasaditve ali v ta betonska korita ali direkt recimo v zemljo okoli stavbe. In tukaj sem pa jaz ugotovila, da mi je ful dobro to delati. Tako da se pogovarjava pač tudi o tem, da bi mogoče se razširili tudi. Mislim, že zdaj, če ima kdo kakšno idejo, prošnjo, popraševanje, kar pošljete. Ampak ja, poleg tega urejanja pač notranjih prostorov bi verjetno začeli tudi urejati zunanje. Ja, bi mogli videti, kak vrt na tebi. To je šlo. Ampak ja, Flora, res poskušava tukaj izhajati nekje iz sebe, kaj nama je cool, kaj nama je všeč. In pol itak videti tudi, kaj je vam všeč. Ne? Spomnim se recimo Monstere, ki so na začetku rekle, začele sva kot bolj z redkimi ali pa trendnimi rastlinami. Ne? Monster pa ne bo v džungli, zato ker jih pa vse posotnajo. Mislim, želeli sva se imeti ponudbo, ki je ni druge, torej, ja. In pa smo dali prvič Monstere v ponudbo in to je... Ja, v eno dnevo so šlo. Samo šlo, ja. In sva videli, da vam je to cool, ne? In sva potem v bistvu nekako so v to smer potem tudi razširile stvari. Je pa v resnici dali Monstere iz najne prve zaloge Monster. Še zelo, a se vidi, ja. Še zelo lepo in veselo. Zdaj se ne bo videl, gledam ful lepo, lepo misli. Ja. Nekaj sem še imela, sem pozabila. Aha, to, ko si rekla z Monsterami, ne? Zdaj, moja želja na začetku glede džungle je bila ta, pač ja, da se ponudi bolj posebne redke rastline, ker pač predtem sem jaz za svojo osebno zbirko zmer mogla iz tujine naročevati in to pač predstavlja velik riziko, sploh po zimi, ko je pač mraz in večina rastlin je prišla mrtvih do mene. Ampak potem na eni točki smo ugotovili tudi z vašo pomočjo, tukaj bi res ful, jaz sem ful vesela, da imamo tak feedback od ljudi, pač to res ogromno pomeni. Smo ugotovili, da vse so, ne vem, palme, monstere, fikusi, to so rastline, ki so preverjene, ki pač so jih imele naše mame, babice in so rastline, za katere v večini znamo pač skrbeti in nas ni strah jo kupiti, zato ker če pač ne vemo, kako za njo skrbeti, bomo ali džunglo vprašali ali pa omo, pa bomo pač dobili odgovor. In zato je v bistvu zdaj trenutna džunglina ponudba sestavljena iz klasik, mi dve pravimo zelene klasike, torej to so pretežno te rastline, ko so zdaj tudi okoli naju. Potem imamo pa tudi te redke, pa zmer vzamemo kaj novega oziroma zanimivega, nekaj, kar se pač nama zdi dober pa kul, oziroma poslušava pač vaše želje, ker nam dostkrat pišete. Zadnjič je prišla ena punca v trgovino prevzeti
in mi je povedala, da je ona tista, ki je na Instagramu prosila, če naročimo te rastline. In se je ful dobro zdelo, da smo jih naročili in jo je dobila. Ja, to nema, to ne, ne moramo pač vsako željo izpolniti, ampak če se pa ena parkrat ponovi, ali pa recimo, da res kaj zanimljuga, ki so že malo pozabili na to, so pa ful veseli. Ja. V bistvu vse si mislite, že od štarta džungle so ful veseli za vse ljudi. Džunglo. In na začetku, ko so štartili džunglo, ljudje, ki so nama pomagali, spokaj, Matic, Borut, se spomnim. In potem tudi naprej, ne, tudi, pač vedno je bilo tako res toplo vzdušje, tudi strank. Vse včasih so, mislim, se pride do problema, itak, da pride, ne, sem res hočemo vedno rešiti zadevo, ne, in nam ful to pomeni, ker stranke to razumejo in če povejo, kaj si želijo, pač res poskušamo ustrešiti. To nam je recimo ful, ful pomembno, ves čas. In to bi tudi radi obdržali. Absolutno. Za vse večne čase. Ja, v bistvu, jaz osebno si želim, ko razmišljam, kako džunglo vodi ali pa kam ne gre, si res želim postaviti nek tak zgled podjetij, ki so lahko tako in dobri, kar se tiče kot delodajalci in da je res dobra klima in to, da res lahko vzpostaviš odnose, ne, z kupci, da ne gre tako, mi smo neko podjetje in ti zdaj od nas kupuješ, ampak mi smo ljudje, mi smo neki ljudje, ki ti hočemo neki, v bistvu, ki lahko neki dobimo, kar si ti želiš, ne. Človek človeku. Tako da plus še v ne, okolje varstvenosti in tega, to nam je tudi recimo zelo pomembno. Ne moramo seveda vsega vedno čisto idealno rešiti, ne okoljsko, ampak pač res gledava na to. Da gremo čim bolj v to sustainable smer. Ja, sam je tudi v celotni tej industriji treba še marsikaj spremeniti. Ja, ampak ja, mi dve se trudiva po najboljših močeh, pa upljava, da se bodo tudi drugi potrudili. Ja, kar lahko mi dve spremeniva. Tako da, hvala. Ja. Upam, da je snemal. Jaz, to je.